To se tudi včasih jih je bilo tako DNF na teh dirkah. Ja, ja, to je, to so najbolj zafukane dirke za Andelje. Pač čim da ne more spusti. Ne, ne, klej je, lej, na, na odpadanje, klej tih 20-30 tih konča dirke. Lepo pozdravljeni, tole je 131. epizoda podcasta Disko Grupa in danes bomo brali iz knjige 100 družinskih izletov po Sloveniji, gospe Vlaste Mlakar. Pa kar peša, kaj? Ja, tak nočna šepetanja. Pozdravljena, Vlaš in Matej. Živa. Dobar dan, zdaj je dan vzum, ne? Ja. Mene kar malo čuden. Ja, prvič posvetlem, ne? Zdaj bili na kolesu, zdaj pa snemamo podcast, ne? Tja. Tja. Kavčari. Sej, svetlo bo še dobrih 10 minut, potem pa... Pa konc, ne. Potem pa konec. Ja, v Velobaru sedimo in o čem bomo danes govorili, Blaž? Ja, v bistvu se ta teden nekaj dosti dogajal spet, ne? Mislim, dva zdor, Flandrija, ženska Flandrija in to je... Predstavitev dirke po Sloveniji, trase ajde, po Sloveniji. To tudi, ajde, še to. To tudi, ne. Pa v Evropeju bomo še kaj rekel, ker bo zelo kmal, čeprav štartna lista je zaenkrat zelo švoh, nekaj dosti informacij z nje, ampak ja. Lahko že kakšna napoved pade, ne? Točno tako. Ja, pa napovedali smo svoje favorite za dirko po Flandriji in še to bomo izžrebali nekoga, ki bo dobil nevitka, pa to ne bo Maja Camlek, ne? Kako si rekel, Matej? Ja, ona ne more biti, ne? Družinski člani ne more. Družinski člani in drugače povezane osebe ne more biti. Tudi jaz ne morem biti, pa sem ja, prav napovedal. Ja, pa sem prav napovedal, ja. Mislim, napovedal si najbolj očitnega, že imam, ne? Ja. Tako kot teh nekaj ostalih. Ja. Ja, v bistvu prva stvar, ki se je zgodila, je bila res tista predstavitev trase dirke po Sloveniji. A mogoče malenkost samo omenimo na prvo žogo. Kako se vam zdi, ko ste jo pogledala? Ja, meni se zdi super, jaz sem navdušen. Meni se tudi zdi dobro. Ja. Tista etapa prva, ne, malo daleč, ne, bomo imeli malo težave, ampak ne, krasno, vozil se bo po Prekmurju in Prleke in po vseh treh tamkajšnjih državah, ne, se pravi, ne, štirih celo. Štirih, ja. Avstrija, Hrvaška, Italija. Mačarska in Italija. In Slovenija, pa Italija, Italija pa v tretji etapi, ne, to je ena taka simpatična. Simpatična zgodba, no. Ja, zdaj tisto od Žalca, Rogaške Slatine, drugo etapo že poznamo. Mislim, poznamo. To je dokaj ista ali so kakšne večje spremembe? Ha, tako podrobno je nisem gledal, kot samo štart in cilj. Tudi jaz ne, zato sprašujem. Se ne, da je zelo dobro poznamo, a ne, bomo še videli, kako se bo to odvijalo, recimo jaz. Dobro poznam etapo Škofljica Krvavec, kjer tudi to se mi zdi ena taka zelo smešna etapa, kjer se bo... po 8 kilometrih je že prvi klanec, ki niti podrazno ni nedolžen. Ne. To se je že lani skazal. Ne, to je tista prva. Ja, lani se je začel s prvim klancem na Katarino, ki je bil pa vendarle enih, tja, kaj, do tam enih 15 kilometrov. Ta je že prej in potem, ko pridejo z Golga, to je pod Kuleščkom, dol grejo, seveda še gor na Katarino spet, a ne. Potem pa tam čez, kaj je že ta klanc iz Selške doline Čepule, točno. Čepule. Prot Svetom Joštu gor. Na srečo ne bojo zavili tja gor, ne, prot cerkvi. Ja. Na njihovo srečo, ampak bojo spustili dol v Kranj in potem naprej. In potem, ja, iz Kamnika na Krvavec. Skor mi je malo žal, da se ne gre iz Cerkelj, no. Ker potem je res klanc dost bolj povezana, ne. Ja. Tukaj pa se gre tako še malo gore dole vmes, ampak v vsakem primeru je pa to zdaj, ko se gre čist do vrha, ne, do plaže, že kar eden najdaljših klancev v Sloveniji. In mislim, da je to, kaj, to je jubilejna dirka, ne? To je jubilejna, je 30. To je staro skor tukaj jaz. 30. dirka, ja, se spodobno, da gre na en tak dolg klanc. Ni Mangart, ne? Ampak, pa ne Vršič. Pa ni Vršič, ne. Je pa Krvavec, pa gore je bife, ne, se da še malo boljš navijati, kot na Vršiču, ne. Ti gor do plaže si že sus kolej sem kdaj, ali? Absolutno, jaz sem šel do Zvoha. Ampak rabaš pogreba bajka. Odkar je cesta, Ne, to pa ne. No tam, sicer tam od rampe naprej,
je mogoče malo bolj položno, kot preostali del, ampak potem se pravi od zgornje postaje gondole do plaže je pa stena. No. Mi smo tam predvsem po zim dost peš hodili in se ne zdi toliko strmo, pa ali pa če greš pa enkrat s kolesom tam, je pa urenk štiblano, tako da zna biti zelo zabavno zagledati, zavozati ne toliko. Upam, da se nam uspe pred dirko po Sloveniji povspet gor, po posnetka je, ne? Ja, jaz sem za. Tudi jaz sem za, ampak se ti že kdaj slišal besedo štibla? Nikoli. Veš, kaj to pomeni? Sklepam, da je strma rampa. Ali ni? Jaz tudi nisem slišal za izraz štibla, to mora biti nekaj gramelskega. Pa nisi toliko kolesar, toliko, kot sem mislil, da si. Očitno. Ja, no, kaj zdaj pomeni štibla? Ja. Štajga, po mojem. Štajga? Ja, okay. Ja, ko bi bilo, v prevodu bi lahko rekel. Štajgo ste se pelali. Tak, ja. Lej, kakor štajga je tam. Tak mi rečemo. Tak lepa. Tak. Mi veselim se tudi zadnje etape, ne, ker ja, se mi zdi, da bo še mečkam bolj zapletena. Več je klancev, ne, že res pred je. Trško goro so neke hecne zadeve. Mislim, da bo še bolj odprta, ker zdaj se vedno čakal na to Trško goro in potem Rastur. Zdaj pa zna kakšen oportunist že prej. Ja, zdaj lokalci so napisali, da bi se jo dalo še bolj začiniti, ne? Ampak mislim, da ko pogledamo profil, ja, plus vsi ostali 4 dni prej, se mi zdi, da je veliko težja oziroma da bo težja dirka, kot sta bili mogoče prejšnji 2 izvedbi. Veš, kako lokalci vedno potem pametujejo, ne? Jaz pa vem še za nekaj več. Jaz tudi vem, a veš, lahko bi šlo iz Želimo gor, tja na golo, pa bi še težji klanc. Ampak ne vem, če je to komu interesu, ne? Da se dirko, kjer je kakovost med slabšimi pa najboljšimi ekipi. Ekstremna. Velika, ja, ekstremna, dobra beseda, da je enostavno lahko dirko prehitro zgubiš, ne? Če imaš prezahtevno etapo, ne? Ja, in zdaj, mislim, štartne liste še sicer ni, ne? Neki orisi so vsaj slovenskih kolesarjev znani. Jaz osebno bi si mogoče želel, da tu Gal Gliver naredi nekaj, oziroma da mogoče celo zmaga 30. izvedbo. Ne? Glede na formo, ki jo je pokazal vsaj zdaj, bi lahko bil tukaj kandidat za visoka mesta. Ja, zdaj po mojem kar dost zahtevaš od njega, ampak mogoče sta mu pa 3. etapa s ciljem v Nove Gorici, pa zadnja v Novom mestu, da sta, no, primerni za njega. Kaj ti misliš? Ja, sicer pri njemu, ja, zelo težko ocenaš, kakšen tip kolesarja, ne, ker dobro se pele na klanc, kot smo videli v včeri, ne, zna zmagati šprint neke manjše grupe, tako da, ja, mislim, da te 2 etape bi bile za njega mogoče najbolj v interesu, sploh tista zadnja, ne, doma, 100%. V Novem mestu domačini radi zmagujejo, ne, ja, letos, že tako je. Žakar žen na veliki nagradi Adriamobil. Ja, in potem, ko sem se pripeljal domov iz predstavitve dirke po Sloveniji, je bil Edvard Vlaanderen, kjer pa se je stvar toliko zasukala, da smo potem za to dirko po Flandriji. Mateja, si še tukaj? Ja. Ja, ja, okej. Okay. Ne, svetlo je zunaj, pa okej. Okay. Pa je lep ga vidiš včasih, ko me ja, pride. Ja, ja. En pes se tam sprehaja. Ja, in se je kar zavrtelo oziroma kar zbrisalo kandidate, ki bi mogoče na dirki po Flandriji lahko krojili razplet. No ja, žal se je v sredo nekako že začela odvijati dirka po Flandriji na Dwarsdorf-Flandern. To me je kar prizadel čustva, moram reči, ker kako hitro se stvari spremenijo. Sekunda, malo nepazljivosti, jaz še zdaj ne vem, kaj so tam ustvarjali. But, nek, touch of wheels, ne bi rekel. Ja. Carlton Kirby in zelo visoka hitrost. Zelo, to je šlo, kaj, 65, pač tam je res letel, ne. So te čudni klančki, mečkam gredola, ne, široka cesta, pa vsi so nervozni in evo, bum, ne, zgubili smo Van Arta,
Zgubili smo Jaspreja Stojevna, Mats Pedersen je utrpel hude, hude udarce, pa Alex Kirš, pa Binjam Germaje. Binjam Germaje z njim, ne vem točno spoh, kaj je bilo štartov, sicer je potem Flandro, ne, če prav vem. Ja. Ampak ja, tudi 4 dni pred, pred največjo dirko sezone za te kolesarje, pač to res ni idealno. Ne. In ja, na lepem Jumbo Visma je bila že prej rahlo oslabljena. Zdaj so zgubili še kapetana. Jan Tratnik je tudi ravno na tej dirki, ne, tudi, nekako ugotovil, da ne gre, da, da so posledice padca na, kaj se tam prej dogajalo. E3, ne? A na E3 padel? Ali bil Gent Wevergo? Ne vem, to je vprašanje. Že mešal. Eni od teh. Sprav še en manj in pa Little Trek, ne, je na lepem zgubil enega in pol kolesarja, recimo, dva in pol, no, se pravi, Kirša, Stojevna in Matsa Pedersena in na lepem niso mogli več računati na to, da bodo lahko z neko ekipno premočjo premagali, recimo, Matjoja Van Der Poela, ker to je bila verjetno njihova edina možnost, ne. Kot je na Gent Wevelgem dokazal Mats Pedersen, ja. In Little Trek pravzaprav. Ja, ja, v bistvu za tisti del trase sem slišal v enem drugem podcastu, ki sem ga poslušal, da se ta organizator Flandrian Classics torej trudi pač čim bolj varno narediti traso, vse te stvari in da so ravno iz dirke po Flandriji že nekaj let ta odsek dali v stran, ker je prihajalo do teh pacev zaradi velikih hitrosti, da pač pri Dvarsdorf Vlanderen pa je še ostal ta odsek noter, ne. Zdaj, kriviti njih bi bilo nespametno, ampak pač dejstvo je, da se trudijo v to smer, da bi, da bi dirko naredili čim bolj varno, ne. To jim je pač še ušlo tukaj pri Dvarsdorf Vlanderen. Mislim, da nikoli ne moreš trase narediti okvarne, da kolesari ne bojo padali. Tudi če daš, ne vem, jogi ob rob ceste. To itak, to itak, ampak pač se... ta odsek je bil bojda res znan potem, da je se ogromno pacov zgodilo. Ja, ampak tak, da... zanimiv nek, pač ja, problem je samo to, da je visoka brzina, ker cesta je dost široka, ni ovinkova, ne, ampak ja, zgleda neki, so opazali neko tendenco, da tukaj se pa to dost krat dogaja, tako da, ja, me veseli, da organizatorji v tej smeri razmišljajo. Ravno zaradi tega, ker je potem vstop na ta Marien, Marienstrasse ali nekaj, nekaj, nekaj od tega in se pač toliko borijo za pozicijo, da pač, ja, očitno pride do, do toliko prerivanja in toliko paca in vsega tega, tak da. Čak, lik don sem, to je zdaj izven konteksta, ampak sem prebral en članek, pa nema, je to bilo včeraj objavljen, ki je bil 1. april, da bi radi kolesari, da se pred Arenbergom na Robeju naredijo kar neke šikane, da bi... To pa upam, da je bil 1. april. To pa upam, da je bil 1. april. Ampak ne, mislim, da je bilo danes objavljen. Ja, to, ja, to sem slišal, to je očitno čisto resna zadeva. Okay. Vem, če to želijo kolesari... Na, v Arenberg se prileti 60 enih, na uro. Čez 60. Ja, ne, na nekaj, kar v bistvu ni cesta. Ne. Zdaj, ali se to kaj prepreči z neko šikano, dirka bo na enak način, na enak način bodo šprindel na tisto šikano. Ne. Yeah. In, jaz se ne vem, še bolj razbije. Mislim, da ravn, ja, ravn te, a ne, se pravi, ne vem, hočeš narediti bolj varno dirko, pa jo speleš po široki cesti, a ne, po cesti pa ravno zaradi tega razbijo, a ne. Tako da tukaj se jaz bojim, da ja, na, mogoče so posledice padca malo manjše, če padeš na asfalterani cesti kot na tistih tlakovcih, ne, ampak ne vem, no. So pa ravno danes koze spustili, ne? Da malo pojejo travo. Mislim, da jih spuščajo že cel mesec. Ja. Že cel mesec. So šli okay. Mladinska reprezentanca, ki je šla pogledat traso, ja, so bile tudi koze že tam. Nace Korošec, selektor mladinske reprezentance, odlično fotko objavil na Twitterju, tako da tako dejte je. Mu slediti Nace tu. On, no, zdaj je Belgija že v malem prstu. Mislim, da se... tudi nekaj serviserje kombijo tam po Belgiji pozna. Tako je. Mislim, da se lik danes ali jutri se odpravljajo na Rubi z mladinci. Ja, tako da. Mislim, da že danes, ja. Danes so prema nalaga, ja. Ja, v glavnem, po tem pacu
so se kar hitro, vsaj Mateo Jorgensen in Tiš Benut, sta se kar hitro rekalibrirala, ali kak bi temu rekel, Mateo Jorgensen je potem kar v narekovajih napadu, tam dalje, kar narekoval tempo. In ja, v bistvu na koncu zmagal, ne? Nekako ja, z rezultatom poskusil malce omiliti tisti padec v Wouta van Aerta, za katerega smo potem zvedli, da je terjal okolik 7 reber, pa ključnico, ključnico, pa pljuča preluknjena, pa nekaj, ne vem kaj še vse. Tako da ja, precenetljivo pa Jonas Abrahamsen, bolj kot ja, vsi ostali. Ne? Mislim, da poleg Jorgensona je on kar MVP dneva. Gleda to, da je bil cel dan v begu, pol so ga teli te najboljši ujel, poskušal je z napadom še v zadnjih kilometrih, so ga ujel in to grupo še v šprintu. Tako da tip je res mašina. No. S tem, da deloval je najslabši v tej grupi. Ne? Zgledal je slabo. Najslabši, oziroma bil je utrujen tudi zaradi tega celodnevnega bega. Skozi je odpadal tisk, zgubiš priključek, dolžino kolesa, dve, pa zraven nekak prigurov. Mečkan je pa najboljši šprinter bil, čeprav razumem, ne, v tej grupi. Oziroma, ja, bistvu, me je Mečkan presenetel, da je tam sicer napadel, tist se mi je zdela skoraj ena napaka, ne, ampak je očitno potem se en zmogu še odšprintati, tele preživele in zmer bolj vesel sem, ko neka ekipa tega drugega ranga premaga. Premaga vseh, ker je Mateo Jorgensen zmagal, ampak ko naredijo res dober rezultat, ravno zaradi tega, ker je ta prepad med top ekipami pa slabšimi tako velik in to se tudi veselim vsake zmage, tudi danes tega, ki je na baski zmagal iz Decathlona, ben ne ve, kako se piše, ampak veseli me, no, ko odčitajo lekcijo boljšim ekipama. Ne? Zagotovo. Ko kot je Bardiani, recimo, na slovenskih teh tako klasikah, je. Jih vedno dobu, da ne rečem, počema. ja, ob ogledu si je najvrš Matthew Van Der Poel kar malo oddahnil, da ni štartal dvakrat v Flanderen, ker kaj hitro bi se lahko on znašel v tej gruči zraven. Potem pa ja, dirka po Flandriji v nedeljo. Kot smo že v štartu povedali, dokaj nepresenetljiv zmagovalec, mogoče pa vseeno na drugem mestu Luka Mozzato. Ne? Ja. Tisti, ki smo, če smo prej Abrahamsna izpostavili, je tukaj on tisti, ki izstopa. Ja, on je bil v bistvu že pri mladincih, on je Pogačar letnik, je serijsko zmagoval dirke v Italiji. Tukaj, odkar je pa članih oziroma pol profih, na tak nek odmevnejši rezultat še čaka, ampak tole je bilo pa v bistvu za njegove rezultate zelo izven serijsko, tako da če na taki dirki lahko drugi, pol mislim, da lahko tudi čekaš na drugo orang dirko zmage. Ja, pri Luki Mozzato me presenetil, da je sploh še tam bil, ker prvič pojedan ga nisem sploh opazil celo dirko, ne. Nekak niti nismo pozorni na te like v nekih rdečih dresih, kar pozabimo na nje in potem ja, pač res vrhunski šprinta, ne, vse zadnje. Premago je v bistvu najboljšega šprinterja v tej grupi, ne. Še predno so ga relegirali. Ampak mogoče o tem malce kasneje, ne. Malce kasneje, ne. Gremo koliko 150 km nazaj. Pejmo 270 km. Teba dajmo nazaj. 270, ok. Ja, videl ste dejansko celo gledal. Jaz sem gledal celo dirko, zamudil sem mogoče 3 minutke, ker sem bil na kolesu in potem sem gledal celo dirko in seveda vmes sem mečko stanovanje pospravil. Ti praviš, koliko imaš dela? V nedeljo. Kaj ne delam? V nedeljo drugega, kad gledam Monument. Pa pospravljam po stanovanju. Mam jaz te dela, ja. Kakorkoli, ne, tako je se odpeljala tista grupca sedmih, jih je bilo 7, ampak potem so 1 uro morali krpko ga redu, so ostali spredaj, ker so vsi so hoteli v beg, predvsem pa Dušan Rajović, ne? Ki ga niso in niso to spustili. To je bilo pa brutalo, jaz mislim, da je samo še iz neke gole trme in tega srbskega zajebavanja tam
tolku pa probaval, pa ni šlo. Tako da, ja, eno uro je to mučanje trajalo, pa sem. Oni so hitro dobili 4 minute fore, potem so mogli čakati na vlak, ne, pred rampami. Res je. In potem se je zadeva odvijala relativno predvidljivo do, se pravi, kaj, 150 do cilja, kdaj se je začel dogajati? Ja, tu nekje, ne. Mislim, prva stvar, ki sem jo mislil izpostaviti, je, ker to mi je ušlo, da je takrat bojda prvič padel Matej Mohorič. Ja, in tudi Dylan Tuns. Ja. Z njim, pa še ene parih je bilo, ja. Ja, meni je to šlo, moram reči, ne vem, če bo sploh na posnetku. Zgleda, da ni bilo, ja. Ne vem, se pravim, jaz sicer nisem tako podrobno spremljal, imel sem celi čas v ozadju vklopljeno, ampak ja, potem pa po tem ozadju, pa vse skupaj se pa v enem trenutku zgodila koliko enih 90 km do cilja, ko je Matthew Van Der Poel ostal zadaj, pa so se od spredaj znašli Mats Pedersen, kdo je še vse tam poleg njega, kar nevarni fant je. Ja, Nils Polit recimo, ja, pa ne vem, cel kup jih je bilo, no. Ampak Alpecin De Koenig je dobro speljal vse to skupaj, ne, niso zapaničarli. Se to je bilo že drugič, ko je mečken zaustal, ne, Vander Poel. Prveč je zaustal za, ne vem, par dolžin kolesa, ko je... Pa je zelo hitro poštukal, ja. Ja, Julian Alaphilippe, ne vem, kaj tam ustvarjal. Točno, ja, še Alaphilippe je vmes, ja. On pa sto pa nekaj kilometrov do konca. Na ja, tukaj. In pač vedno, ko gre Alaphilippe na pedala, seveda vsi podivujamo, ka pa če je to tone, ampak žal nanese več, prodelač. In takrat je mene navdušal, no, kako je tist poštukal Vander Poel, tako rutinirano, ko da ni nič. Mene takoj spomnil na ciklokros v Benidormu, svetovni pokal, ker je tudi, ne vem, zakaj že zaostal, ampak je v glavnem na tist mal daljši klanc šel z dvema predstavama več mimo ostalih in tukaj je nekako podobno vse skupaj izpadal, no. To je bilo prvič, da je mogel en metak ustreliti, drugič pa ja, takrat, ko so tudi, ne vem, nekako se pač izšlo, da so se odpeljali tudi že za več kot 20 sekund spredaj, dost navarna grupa in takrat je v bistvu tri svoje pomočnike ne skuru, kot se je izkazali, ker so pa še enkrat zraven prišli, ampak so ga lepo pripeljali na tisto razdaljo, koliko 10-15 sekund, kar je pa dovolj, da on ja, tiste bilo, gladko premustija, ne, z malo večjim pospešovanjem. Ja, ampak tako, tudi v tej grupi je imel svojega človeka, ne? Točno to je prvo. Tako, ja. Gianni Vermeersch, bivši svetovni prvak v Grevlu, je bil zraven in ko je naredil Mats Pedersen točno to, kar je moral v bistvu, ne? Napadu v trenutku, ko je Van Der Poel priključil, je zraven dobil točno edinega napačnega človeka. Človeka v tisti grupi, kjerkoli bi šel zraven, bi bilo boljš, ne. E, bum, on dobi Vermeersa. In dirka je bil tam v bistvu za njega konc. Jaz sploh ne vem, zakaj je potem zakaj ustrajal, ne? Ustrajal, ja. Spet se mi zdi iz neke gole trme, ali pa ne vem, treniral za Rube. Ker takrat je bilo jasno, da lej, ne bo šlo. Da to ne bo šlo ne gre, do cilja, ne. Zagotovo. Ne vem, a mu je bilo pod častjo, da bi ustavil pa počakal. Jaz bi skoraj rekel, da to je. Ampak podpisal se je smrtno obsodbo, ne, ker ja. Mislim, glede na to, da je še Vermeersch lepo privijal. Vsak je toliko mu je dal smeno, da kao, ja, se bo šlo. To, v enem trenutku je vse skupaj izgledal butasto, ne, ampak ne vem, en marsikdo bi rekel, je butasto so dirkal Alpecina, ne, ker je spredaj on pomagal bežati, zade so ga pa njegovi lastni lovili, ampak ne, Butac je spadil Mats Pedersen, ko se je to v zanko ujel in ne vem, Vermeersch, mislim, da mu je lih to kmenal, da sta ostala približno spredaj, da ga je počas skuril, on je zagotov Mats Pedersen naredil 75% dela, ne. Ta je bil ravno toliko spredaj, da sta bila skozi iz tih 20 sekund sta imela. Tu nekje 20 sekund sta imela. 15 do 25 sekund, mislim, to veš, da ne bo šlo, ne. Ja, je pa mogel Mats v bistvu 4 kile shujšati, ne, pred Flandrijo.
zaradi tega, ker se mu je toliko nabralo na teh podplutbah tekočine, je boj, da bil v, kaj, v savni in vse živo... A, se pravi, edemi. Ja. Ošit. E pa dobro, tega ne razumem, skaj bi hujšal potem v savni. Ne, da je voda zgubo, da gre voda ven. A ja, iz tega ne. Aha, tako da jansko pol gre voda ven. Očitno. V savni. Očitno. A, dobro. Tako da ja, za 4 kile se mu je nabralo tega, so bile kar hude podplutbe. Ja, ker se ne rabaš biti popraskan pa krvavo, ne, dosti že sam, da je udarc, pa da se pač modrica naredi, oziroma pač da zateče zadeva in ja, najbrž ni bil lih v 100% stanju, tudi tukaj na štartu že, ne. No, on je orangtarno, ne, pred dirko, zato me je presenetil, da si ga sploh ti ne povedal za zmagovalca. Včasih tisti, ki najbolj jamrajo, so na koncu najboljši, ne, se to vemo, ja. Ampak na koncu je hudičo dobro držal, ne. Ja, in se sprašujem, kaj bi bilo, če ne bi te neumnosti počel tam vmes, ki pa je mogoče v tistem trenutku se mu je zdel pametno to narediti, a ne, ne vem, narediti težko dirko za Vanderpoola, jaz ne vem kaj, čeprav njemu to pač najbolj ustreza. Ne. To je tako, kot če se boš spravil na Pogačarja s tem, da mu narediš čim težjo dirko. Bo sam igral to igro. On pa samo to upa, da bo dirka težka. Ne. Ja, in pol pridemo do Koppenberga. Kdo je tam? Ivan Garcia Cortina, ne? Ja, Garcia. Ne, Ivan Garcia Cortina je na Paterberg, ne? Točno je na Paterberg. Paterberg je tek pred Koppenbergom in tam je že nakazal Van der Poel, da pač ima najboljšo nogo, ne, v čemer, tako nihče ni dvomil že pred dirko in naslednji za Garcia je šel pa ta lik, no, ki je potem shodil. Španc. Brez kdo je hodil? Laskano? Ne. Laskano je šel v... Laskano je tako, na Garcia Cortina pa je potem napadel in shodil, ne? Tako. Ja. Pa najbrž so, ko so ga videli tam, ko stoji ob cesti, so se mislili, kjer kloša. Jaz, če sem prav videl, je on spuščal zrak iz gum. Ja, res je. A ja. Res je, ni imel defekta. Kar se potem vprašaš, kaj dela Movistar, da mu preveč napumpa gume, da potem tam na roke... Razumeš, vsi s timi merilci merijo tlak, potem pa nekdo sred dirke na roki, se spušča zrak ven, nekaj na približno. Ne? In ne vem, po mojem, tudi to, da je on shodil, potem vplival na vse ostale, ker se vemo, kako je to. Tam hotu si iti po levi, pa nekdo se obira, moč mečka na desno zapelati, zgubiš ravnoteže, vse je sposko in potem so drug za drugim šli ven. Razen treh, ne, jaz mislim, da samo trije niso shodili. Ja, res je, tako je. Pač Van der Poel, ki sem danes bral neko izjavo, vedel, da mora biti tam. Pa bil je tam. Bil je tam, mislim, ja. Prvič. Sej si vejo, da mora ta prvi začet klanca, ampak samo en mu je to uspela. Ne? Jorgensonu, ki je po mojem tako med najmočnejšimi trenutno v pelotonu, pa presedetljivo ne Mats Pedersen, ki je sicer komaj, jaz sem večkrat pogledal, on je imel kadenco 20 na minuto po mojem tem, ampak je nekako zlezel čez najstrmejše del in ja, te trije so zdržali, ostale pa... Ampak tudi Van der Poel je spodrsavalo. Kar spodrsavalo, ne. Kar spodrsavalo. Se je šel do daske, ne. Ampak tako, vse je bil dost lepo videti na kolesu. Kljub temu, da je trpo kot pes najbrž, ne. Je zelo dobro s telesom potegnil čez tist mrtv kota. Sej, ni da bi zdaj samo on vedel, kako se na ta klan spelata. Ne vedel so vsi, ampak on je pač edini, ki je ohranil dosti hitrosti, da je lahko prišel čez, pač brez, ja, da bi dal stopo. Ja, se enkrat tam ustaviš, se ustaviš. Ne? Tam pač ja. Razen, da hodiš naprej, ni rešitve. Pa še hodaš težko, ne? Ja. Mislim, niso to MTB ciklokros čevlik, pač se da hodati, to je, mislim, katastrofa, ne? Jaz se sprašujem, kaj je Garcia mislil, ko je tam skušal potem nazaj na kolo zlez. Mislim, pa se vsak, kdaj je shodil, kakšen klad sveda, da te strmini, pa če malo makadama, ne boš več štartal, ko se enkrat dol z kolesa teče.
Mislim, če je asfalt, ne, se da pač pošreki, ne, nekako pa startati, sam kle to ne pride upošteva. Ne. Ja, ne, to, vendar pol je potem govoril, ja pa se ta klanc poznam še iz ciklokrosa, ker pač čez Kopenberg gre ciklokros klasika, ne, Kopenberg krosu, kako se mu reče. Ja, tako, ja. Takrat je še vse skup še huja, ne, zaradi tega, ker sportoma iz terena blato gor nanašajo in je vse skup še slabša, ne, ampak vedel je, da bo tukaj tako in pa zdaj so vsi vedel. Ja, ja. Tako on se je najbolj znašel. Ne vem, jaz sem nekaj slišal, da on dejansko tubularje vozil. To sem tudi jaz prebral, ja. Možno, možno. Kar se mi zdi popolnoma smiselno, ne, na takih dirkah, ker obstaja velika možnost defekta, ker vemo, ko ga enkrat na tubulesu imaš, ne, je zabave konec. To je že marsikdo občutil tudi trdo, ko mu je slekal gumo, ne. En ja, potem pa pač, da prav pritiske bo treba ujeti, pa mislim, da pa glavno pa najpomembnejše je pa občutek, kako sediš na kolesu, kako si vajen tega zdrsovanja čez tlakovce. To imaš pa uriti ali pa nimaš, a ne? Tako je, ja. Mislim, poskrbeli so za odlične fotografije ostali, ki so hodili, ne? Sploh navijači zraven, ki so jim ponujali klobase. Mm. To so res, bi rekel, ikonične fotografije nastale. ampak ja, kot si že prej omenil, do sem se je še Ojer Laskano dobro držal, potem, ko pa je shodil, pa mislim, jaz sem navijal za njega, ker sem ga napovedal, ampak se mi zdi, da je on poleg mogoče še nekaj ostalih kar najbolj fasal to hojo po Paterbergu, oziroma Kopenbergu, pardon. Ja, ja. Se vidi, kdo je kaj laufo čez zimo, ne? Ja. Mislim, da Matthews ni dol stopil, ampak se je tam ob ograje nekako držal pa ganjal, pa ne vem, mogoče še bolj smešno spadal od ostalih. No, na vrhu pa je Jorgensen v bistvu prišel koliko 9 sekund ali mogoče še manj za Matthew Van Der Poelom. In je izgledalo celo tako, kot da ga bo ujel, pa smo na koncu videli, da je sam to ponovitev tistega Van Aertovega lovljenja iz E3, ali skočke, Gent Wevelgem, E3, ne vem, kakorkoli. To je bilo 44 km do cilja, jaz sem takrat se rekel, ok, dirke konc, ampak sem povsem mislil, da bo Van Der Poel na vse zadnje mečkem počakal Jorgensena in potem z njim upravil, ko bojo še zadnjič liče sklanca, ne, pa, ne vem, pred zadnjič. To je zelo dolga tudi za Van Der Poela, ne? Tudi ja. Za Pogačarja bi bilo, ne? Mislim, pa Pogačar bi to bolj pričakovano, ka pa Van Der Poel. Ja, ka on, ampak čez en teden ima Paris Robeno, ne, Van Der Poel bi jaz tukaj mogoče bi, ampak ja, on enostavno, vse na koncu ga ni bilo nikjer, ne, ha imel defekt še celo, kaj bilo, ne vem, ga ni bilo nikjer, čisto na koncu je, Jorgensena ja. Pobrala, ne, tako da verjetno še bolj, že ga ni čakal in ja, 44 km je bil sam. Menda je bilo dosti bolj mrz, kot je zgledal. In je tudi on v cilju potem rekel, da je bilo to najtežja dirka. Ampak to je tak zmer rečejo, ne? Potem pa raj pozabaš, kako je bilo hodo in naslednji se spet presenečen. 5 km do cilja je gel stiskal, ne? To mene res tem nadaje zmislil, da je bilo res težko. Ne? 5 km do cilja, ajde, tudi če ti zmanjka cukra, se boš s tisto minuto pa v prednosti vsem prežvlekel še do cilja. Ne? Ampak, lahko je imel robe v mislih že, kot si rekel. Tako, ne. Točno to sem tudi jaz razmišljal. Ja, ti se nasmeš skor do nule, a ne, in že med etapo, oziroma med derko, ješ za naprej, a ne. Tako da, ja. Dober point, ja. Ja, zadej ste se znašla Dylan Tuns, pa kdo je še bil poleg njega? Betiol. Ja, Betiol, ne, točno, sploh ne vem, kako ste se tam znašli. Ja. in tudi tam je zgledalo, kot da bo njima neslo do cilja, a ne. Potem pa je prišel gospod relegirani. Ne, potem je prišel je vlak, no, najprej pač, prišel vlak UAE Emirates, ne, to so bili 4, so bili v tej grupi, še se pravi, pogledamo, Polit, Bjerg Morgado, pa Bjerg Morgado in Velens. 4, sem rekel, pa dobro, če to ne bo na eden drugi od teh, pa tudi klinca, ne. Ampak potem sem se spomnil, v redu, zraven je Michael Matthews, odličen šprinter, ne, pa še kakšen mogoče dobro po šprinta in ni bilo več zihar.
Mislim, da noben ni hiter kolesar od teh, mogoče, ne vem, Morgado še najbolj, ampak mislim, od UAE-ja, mislim. No. Ja. Ampak ja, spet ta zgodba, ja, 270 km. No, ok, ok, ne, recimo, ja. Ni več važen, koliko dober šprinter si, ampak koliko imaš v nogah energije, ampak ja, v redu. To, da so bili tisti štirje skupaj, oni so po mojem pač podpisali smrtno obsodbo, biti Olin. Tönsom, bez zaključka pa ja, pa Michael Matthews. Michael Matthews, ja. In zdaj pridemo do te pereče teme, ne. V moj zagovor, ne, moj zagovor, ker jaz sem takoj napisal oziroma rekel punci, da to pa bo relegacija. Ti bi bil za komisar. Ne. Prav za UCI komisarja. Ja, to ne, moraš tako. Čuj ti, malo to bo tako. Ne, pogled od spreda je zgledal čist drugače, kot potem tisti pogled iz zraka. Ja. Jaz sem si pogledal dirko oziroma ta cilj pa zaprk, ker se mi je nekaj mudilo, ampak ja, potem, ko sem si pogledal posnetek iz zraka, je bilo tam en kup prostora, pa res ni dobenega ogrožal. No. Z posnetka spredaj, ko pa pač je kamera nazumirana, zgledajo vsi veliko bolj skupaj, kot so v resnici, tako da, ja. Popravljam svoje mnenje. Tudi jaz ga ne bi relegiral. Ali pa bi ga, ne vem, ne, sej. Mislim, bili so že dosti bolj navaljni šprinti, pa ni bil noben relegiran, to je bojen zelo občutljiv komisar tukaj po mojo. No. Jaz mislim tudi, da tole ni bilo dost, da bi nekoga takole dal na 11. mesto. Mislim, sploh zato, ker on je smer menil v bistvu zaradi tega, da je prišel okoli unih dveh. Prehitevo, ja. Ni zdaj on kar na lepem v desno zavil. Ko je prišel njima na kolo, ne, ker je izkoriščal njeno zavetr, je prišel na desno in zapiral prostor. Če mene vprašaš, moral je če bolj desno, direktno ograda, tako je pustil še nekaj prostora. Kdo je tam šel po desni? Nils Polit. Nils Polit, ja. Še prostor je imel, še spet je bil fera, ne, tako kot na... To je najbolj glupo, ne, da na Milano San Remo je grozen fair šprintal, ni zaprl tistega prostora in je menil zlezu. Philipsen tam je zgubil zmago, ne, zdaj je zgubil pa še to tretje mesto, nesrečno. Ne vem, no, res ne razumem. Vedno je bil point šprinta tudi to, da se znaš prav postaviti, da, ne vem, si na nek način korajžen, da hodaš po te, ja, tenke črti med dovoljenim in nedovoljenim. So pa to pač navarne stvari, ne vem, jaz... Vez, spet, če bi pa zrušil, ne, Nilsa Polita, ker on ne bi bil previden, ker bi, ne vem, kaj je bilo, bi pa vsi kričala, ne. Ja. Kakšen budala je, pa ljudje, jaz mislim, da pač zdaj postali že mečkem preveč občutljivi in so tudi komisarje že najbrž doskrat v težavah. To pa zato, ker se po mojem preveč ozirajo na mnenje publike. Publike, a ne. Tako kot tuci, ko se govori o čeladah, a ne. Ko nekaj dovolijo, potem pa publika po živini in spremenijo pravila in ja, potem še nekaj nenavadne maile pošiljajo. Ja. Tegač, meni je bila zelo zanimiva izjava Nilsa Polita, ne, pol po cilju oziroma po relegaciji, kjer v bistvu cel moment intervju ni nikoli rekel, da je bila ta relegacija upravičena. On je v bistvu samo rekel, ja, mogel sem zabremzati, pa vesel sem, da sem tretji. To je to, kar je rekel. No, tako da mislim, da če bi bil on zdaj nek neutralni opazovalec, bi pač bi tudi mislil, da tole ni bilo upravičeno, ne, ampak ja, valjda je bil pa pač vesel, da je bil pa tretji na Flandriji. Še bolj zanimivo mi pa je, da je bil on iz te grupe drugi najboljši šprinter, ok, zdaj po relegaciji, ne, ker pač ni lih tako hitro kolesara, ne, ampak ja, po koliko 270 kilometrih je mrzdo lahko oziroma ni šprinter, ne. Njega je že en tratnik od šprintov, ne. Ja. Ampak ti so le tudi mečko drugačne okolišče, ne. Tudi Luka Mocato, recimo, je, ne vem, koliko je on sicer lahko spremljal ta manevr od Matthews, ampak tudi on je rekel, da se mu zadeva ni zdela tako grozna, kot so potem razumeli komisarji. Ne. Škoda, ker daj, drugo in tretje mesto na prvih dveh spomenikih je tako res zelo, zelo lep rezultat. No. Ja. V seštevku bi imel boljši rezultat potem kot Vanderpool, recimo. Ja.
ampak brez zmage. Koliko UCPK je UAE tukaj pobral, Julija, 500 skor? Ogromen. Ja. To sem jaz štel, spet, ne, Arkea BNB Hotel so nekje tam na 19. 18. mestu, oni bojo komaj ali pa ne ostali v World Touru in teh 640 pik jim je padlo takole na plodna tla, ne. Kjera ekipa je bila lani na UCI lesvici prva? So bili na koncu Emirates ali Jumbo? Ja. Ja. Oni so se potem tudi blazno hvalili s tem in ja, tukaj so na derki, ki bi načeloma morala bolj ustrezati Jumbo Vizmi, a ne, pobrali. Ja, dajmo zdaj na hitr še sešteti kaj. 520, 960. Najbolj še velen so do zadnjih. 1260, 1320, pa še unenih 50, ne, 1400 pik skoraj. Ja. Jumbo Visma je popušila, po mojem, že zdaj. Ja, sej, zdaj pa pridemo do njih, ne, pa na njihovo menjavo kolesa, ne, ponovno. A sta videla to? Kva, kaj je že bilo? Napačen kolo prinesel? Ja, ja, ja. Kaj je šlo? Za tižbenote? Ja, ja, ja. On je menjal kolo že prej in je bilo sam še od nekoga drugega kolo na avto. Od koga? Od Van Barleja. Ja. Ja. In je pol on to dobil in je, pa, pač so se kar ljudje spomnili na tisti tur leta 2022. Je pa kaj, mu ono od Van Barla je ni bil prav, kaj je bilo? On je ogromen model. Ja, ni izgledalo prave velikosti. Ja, dobro, samo to se zgodi, a ne, v tem kaosu. Zmanjka bicikla na strih. Ja, ampak vseeno, glej, če se treba na Twitterju delati norca, hitro najdeš. Ja, sploh, ko gre za ekipo, ki ima, ne, ki je najboljša na svetu in ki se tega res ne bi smela provoščati. Pa. No, zato, ker je Tižbenut potem v zagovor napisal tudi sporočilo javnosti, ne? Da se naj ne dela norca iz mehanika. Zdaj ne vem, kako mu je točno ime, ampak ja. Zgleda je tako dost mlad, ne? Še kapco ima nazaj, Shilton, tako zgleda. Ampak da je zelo profesionalen in da ni bila njegova krivda, tako da, ja. No, to je lepo. Zelo. Ja, sej, to je. Ja, tako, jaz včasih se norca delamo na sanka, pa tam en. Je kdo bo pa nasankal pri mehanik, Loto, oziroma Sodal Quickstepu, da je napačno prebral mail, ali da je dobil napačen spam mail za zokne na glavi? Mislim, da ni zaradi tega padel, Remko. Ampak dobro, to bo naslednji teden govoril. Ja, tako je, bomo tako to je. Naslednji dobar. Teden, ja. Da smo spojila že. Kaj gledaš? Kaj gledaš rezultate? Ne, jaz tukaj gledam, no, ja, Velen si bil 12. Ne, se pravi, še 95 piklov zran preštejamo, Tižbeno pa 15. Ne. In potem, ja, sem grozljivo. Ne. Slabšo derko so imeli po mojem samo še Sodal Quickstep, ki so imeli sicer nekoga v begu, kaj je že on Van Lemberger, ali kako se piše, ja. Pa druga ta akcija je pa bila, ko je Alaphilippe tisto grupo raztegnil. Ja, in potem poleg njih še Bahrain Victorious v cilj je prišel samo Fred Wright. Fred Wright na 50. mestu, vsi ostali so bili out. Žal Matej Mohorič z nekimi šivi na komovcu ali nekim tazga. Dan sem videl na je bil kar razočaran, no, samo par besed so se zmenili. Ponovati je bolj gosto beseden, zdaj pa nekaj dost mi tako privat povedal, samo grozno razočaranje, seveda. Slabo sezono imajo, no, zelo spomladansko. Zelo. Ni okej, okay, ne. Sem pa jaz mečkom gledal, vendar le imajo dost mlado ekipo, kar presenetljivo mlado, ni nekih izkušenih imen not. Da mogoče tudi odraz tega, pa ne, da bi hotel zdaj kritizirati, ne, ampak tako pa če, neka mlajša generacija. Kačmo, upajmo, da se do Rubeja sestav, Mohore, čeprav razumem, je šel nazaj v Monako, tako da na malo boljšem vremenu čaka Paris Rube. Kot tudi Van der Poel, ki je poletel takoj v Španijo, to se mi zdi kar zanimivo, ne, da se odpravlja na eno tako pot.
Zanimivo je. Po mojem ne letijo v ekonomi klasa, ne. Ker tisti je mučno, potem rabeš dva dni, da se prideš od poleta, pa... Skoro upal bi si trdi, da ne letijo v ekonomi. Ja. A veš, ker če pa letiš, pa nekje normalno sediš, je pa to isto, kot če bi doma bilo, ne. Tako da, ja. Lahko še boljš, ajde. Jaz bi to rekel, ja, za premen, pa njemu nego, ko je doma. Ja, ne, to, tega mi ne vemo, ko smo. Nikoli nismo posegli po zvezdah. Ja, jaz sem tu v rezultate dal še Giro del Belvedere, kjer je zmagal ravno Gal Glivar, ki smo ga na začetku omenjali. Torej UAE Team Emirates Gen Z. To je dirka samo za mlajše člane, ne? To je, dirka. To je dirka za mlajše člane in te dirke so brutalne. Tako. Ja. Ne vem, vse tele UCI dirke, se pravi v Istri, pa tele, ki so bile, se pravi Adria in tele podobne. Vsaj končet je veliko lažji, kot kar tako dirko. Ok, zmagati mislim, da isto. To so dirke, kjer v bistvu pridejo pač najboljše te razvojne ekipe iz cele Evrope, tudi iz druge. In ja, če na taki dirki zmagaš, pa si v neki XY ekipi, pol je to zelo dober obet za naprej, ker te tudi kakšni agenti hitro povohajo. Tako da ja, to ni zajbancija, da je Gal tako dirko zmagal. Mislim, na zadnjem kolesar, ki je to dirko zmagal, je bil Gora Štangel leta 96. Tudi Pogačar tukaj ni bil na štengah, ne vem, kako je on dirko tukaj, to nisem pogledal, no. Ampak ja, no, vsaka čast. Zelo dobro. Druga zmaga na cesti, ne, oziroma tretja, če štejemo še generalno. Kje že? Na Poljskem? Ne, letos. Letos? Na Poljskem. A ja, ono, š... Šarđah, ja. Nekaj, ja, ja, ja. Tam nekje dol. To je. Kjer je vroče in veliko peska. No. Okej. Okay. Ja, dirka po Baski se zdaj odvija, oziroma se je začela odvijati včeri. Paris-Roubaix bo v nedeljo. Takrat bo pa tudi nekdo od tukaj tekmoval na Wörthersee Gravel dirki. Ja, ja, svojo tekmovalno sezono odpira in bo nedeljo. Kakšni so občutki? Ma tako tremni, ne? Tremni občutki. Občutki so tremni. Ne, kot prvo, jaz bi pač prepovedal z nekim UCI pravilom, da se te dirke v grevlanju odvijajo na isti datum kot monumenti, a ne. Kaj jaz prvič povedal, skoraj raj bi doma gledal Paris-Roubaix, kot se pa udinjal tam na nekih hudičevih makadamih nad Vrbskim jezerom. Ampak lej, tako je, to sem si plačal in bom šel dirkati. Kaj ne ste? Koliko kilometrov te čaka? Malo manj kot 150. Kar mučno, no. Ne vem. Načutno počutam se nekaj olimpijsko, pa lej, blizu je, pa grem. Najbolj me pa skrbijo, če pa se slučajno, zdaj, ko res nisem pod nobenim pritiskom kvalificiral na eno svetovno prvenstvo, pa mogo pa še v Belgijo iti, ne. A se predstavljaš? Same skrbi. Ja. Same skrbi. To bila pa res tragedija, ne. Ja. Ja. Bomo vedeli, drug teden me boste lahko malo pozmerjali. Ne vem, ne vem. A bo prenašano, kje ne bo, ne? Ja, mislim, upam, da ne. Pa tudi, če bo, boste... Raj to gledam, kar obe. Zagotovo. Ja, boste raj gledali Paris Roubaix. Ne vem, kdaj bom jaz to gledal, ne, zvečer, potem vas utrujen, pa tako, ne. Ok, ja, ok. Ja, za Paris Roubaix bomo tudi poskušali napovedati zmagovalca, ne. Zdaj... Jaz že vem, koga bom napovedal, ne. Ja. Enakega kot zdaj za... Ja, seveda, ne, kaj načemo. Okay. Jaz bom tistega, ki je sicer v isti ekipi, ampak ja, ima tudi možnost. Jaz bom Philipsen. A ja, Philipsen, seveda, ja, ja. Točno, ja. Ja, evo. Ne, mogoče nismo poudarali, glede zdaj za dirko po Flandri, koliko so dejansko dobro dirkali kot ekipa. Ne, zagotovo. Presvetljivo, ja. Dober. To... Ja, lahko bi rekel, ja, zamudili so takrat, ko so morali potem loviti isto grupo s Pedersenom in še nekaterimi, ampak to se pač zgodi, ne, na take dirki, kjer ne moreš imeti 6 ur vsega pod kontrolo. Pa niso zapaničarili, ne, predvsem to, ne.
Tako, niso zapaničarli in potem, ko je bil ta nesrečen Koppenberg, je nekak bil Van der Poel na prvi poziciji. To pač ni, ni na ključe, ja ne. Točno in to. ni samo bil na prvi poziciji, zato ker je on Van der Poel, ampak tudi tazga kolesarja more ekipa pripelati do tja, ne. Tako. Tako da. Hm. In niti, to so hotel reči, niti Philipsena ni bilo zraven. Kaj bi šele bilo, ne? Ja, bomo pa mislim da Paris-Roubaix pa štarta, ne. Tako. Tako da ja. Je nič. Žrebanje nevitka nam je še ostalo, ne. Kako se pa to naredi? Pa ne vem, nekaj bomo zdaj zimprovizirali, ne. Jaz bom takle obrnil, ti zapri tisto, kaj si, neke številke zmislim, ne. Lahko bi recimo... No, povej. Sam bi se moral prej pripraviti, ne, nek bobandal, pa notlistke, potem bi Petro poklicala, ne, da Petra iz žreba. Ni slaba ideja, ampak Petra iz Velobara, ki nas prijazno gosti vsak teden. Ja, evo, zdaj pa bom jaz rekel... Čak, bo Miha mogoče kaj zrihta? Ali šel pa sam pil naročiti? Samo pivo si je šel naročiti, ne. Te pa nič. Ali pa nekaj drugega. Ne. Blaž, evo, pove eno številko od, kaj jaz vem. Ja, lahko raj Matej, ker sem videl sta dva moja mladinca, pa da ne bo kdo rekel, da je, aha, okay. da je kuhna, tako da ne raj Matej pove. Ja, kaj, od ena do? Od ena do tisoč. Od ena do tisoč. 999. Ok, Primož Kavčič je, najbliže je to, 666 sem ga pomenoval. Ja, tako da, smišli, ja. Primož Kavčič. To je to, izžrebano. Čestitke. Ja, vse bomo še napisali na Instagramu. Zagotovo smo še kaj spustili, ne? Ja, jaz sem, se pravi, cilj Flandrije sem pogledal lih v hotelski sobi, lih smo prišli v Milano na eno dirko in sva z mojim pomočnikom Luko Muho gledala te zadnje kilometre, kako je Van der Poel pripel v cilj. In so bila samo tako, ne dvigant kolesa. In pol ga je dvignil in so oba dva naenkrat rekla, koliko mora Zalar zdele pizdit. Res. Ne, sploh več ne pizdim. Jaz samo resignirano rečem. In isto je naredil že Pogačar, ne, zato še huje, da naše gore list. To, ne vem, ali mu v pogodbi piše, da, ne vem, jaz sem napisal, dvigujejo te bicikle, ki smučarski skakalci, tiste dilce, ne, lepo. A je na svetovnem prvenstvu v ciklokrosu, ne vem, je bilo lani, letos Van der Poel sicer se stopil za ciljno črto in nekak dostojno kolo obdržal na tleh in pokazal in tudi spadlo veliko boljš, kot da tist v luft mečajo. Saj ni imel belih hlač, recimo, kot naprimer Lotte Kopecky. Da mi je zavideti Mateja, ki zmaga Wörther Seegravel res. Če zmagam Wörther Seegravel res, bom dvignil kolo v luft. Zagotovo ga boš. Ja, to bom naredil. Ne, ja. Ne še nekaj. Dresi od EF Education First. Ne? Ja. Pač nič posebnega, črni dresi z nekim klasičnim dizajnom, a ne, kjer imaš pač na prsih napisano ime ekipe oziroma sponzorja in vsi so spet totalno navdušeni. Da to je, ne vem, nekje sem prebral piece of art. Aha. Ko mi začnejo z umetnostjo pri nekih zadevah, ki so v osnovi čisto obrtništvo, a ne, to ti veš, ne, uraž, ne, nekje je meja med, ne vem, dizajniranjem pa umetnostjo obstaja in je dost jasna, a ne. Plus, jaz potem ta dres gledam, ker ni slab, vse, da se razumemo. Boljši je kot ta njihov roza sicer, če me vprašaš. Lepo mu gotovim, da v bistvu imajo enak podoben dres kot Pogi Tima, ne. Sam bolj črn. Sem rekel, dobro, pa zakaj Pogi Tima nikoli tako ne hvalimo, ne. A veš, Pogi Tima lep dres, ne. Vsaj to kot EF Education, no, Easy Post. Se zdaj lahko povem tudi javno, ne, da v bistvu smo sodelovali z Rafo, a ne prvo prilebi včeri. Škoda. Zalejam, ne. Sej tudi ta nema dobre drese. Ja. Se zame sponsor Kolesarske zveze Slovenije, ne. No ja. Razen ja. Jaz sem najprej na to pomislil, ne vem, kva si ti. Na tisti njegov, no, njegov prelep dres, ja. Po moje, da bi mogel enkrat ti epizodo snemal v tistem dresu. Točno o tem sem razmišljal in enkrat bomo to naredil. Velja. Samo malo še skuviš.
Kde pa debel ga naredi ta dres, še bolj, ko se v resnici. Res je, res je grozno. Ampak še zmer ga z veseljem obleče. Ja, zagotovo. Ja, enkrat, dvakrat na leto. No. Za posebne priložnosti, ki grem tako, jaz zraven. Tako. Ja, nič, je to sklepna misel. A ne? Like, subscribe, vse te stvari. Ja, seveda, brez vas bi bil ta podcast samim v sebi namen. Vas poprosimo, da zadevo lajkate, komentirate, seveda. Subscribate. Kaj še? Na splošno sodelujejo, ne? Sodelujete, ja. Kakorkoli, smo na Instagramu, na Facebooku. Napovejte zmagovalce, ne? Facebooku, YouTubeu, TikToku. Pa ne vem, tudi, vse posod. Če boste malo tako dus do ust razširali dober glas o disko grupi, bomo tudi veseli. Točno če boste rekli, recimo, ko boste per pil zvečer ali pa zjutraj kavo. Ej, stari, a poslušaš disko grupo? Jaz sem zato strašil. A poslušaš, kako ne? Ej, to so ful v redu, fanti. To je najboljši podcast kolesarski v Sloveniji. Ne? Poglej njihove majice, so v nastajanju. Evo. Pa še majice so bodo, nastajanju. Bodo, ja, bodo, bodo. Što, a bojo piece of art? Zagotovo. Ne bomo jih poimenovali piece of art, lahko pa bi jih, ne. Nič. To bojo feni naredili. Ja. 131. epizoda. Hvala. Adio. Čau, fante. Ajde, čau. Čau, živ.